Ime in priimek? Tilen Artač. Tilen, kaj počneš v življenju? Sem voditelj, sem glasbenik, imitator, satirik. Eno TV-oddajo vodiš, slišim. Ja, Kdo si upa na večerjo? Povej nam, Tilen, kakšen telefon uporabljaš? iPhone 4S. Lažeš. Jaz mu pa verjamem, daj pusti ga gor. iPhone 4S. Ja. Nisi se še odločil za najnovejši model, iPhone 5? Ne, moram reči, da s tem sem zelo zadovoljen. Moram priznati, da nisem preveč, bom rekel, z zanimanjem, sploh v bližnji preteklosti, spremljal te zadeve, mobiteli, računalniki. Lažeš. Daj pusti ga gor, jaz mu pa verjamem, no. Zato sem popolnoma zadovoljen, zadosti stvari ima, zadosti funkcij, ki Aha. mi zadostujejo za. Zakaj ga predvsem uporabljaš? Najbrž ne samo za važenje pred dekleti, pa ne, za nastopanje v oddaji, ampak ti služi kot pripomoček pri čem? Seveda v prvi vrsti sem izjemno vesel, ker imam mail gor. Aha. Vsako sekundo pogledam, če sem dobil mail, če se vozim z avtom, sem na semaforju, recimo vidim, aha, mail, in v tistih 30 sekundah, ko bi drugače čakal na križišču, pred semaforjem odpišem mail na hitro, recimo. Mm-hmm. To se mi zdi izjemno, izjemno. Zanimivo. Lažeš. Dej, ugodaj, jaz mu pa verjamem, pust ga. A imaš kakšno priljubljeno aplikacijo, ki jo največ uporabljaš? Ja. Glede na to, da sem glasbenik, recimo metronom. Ne? Ja. Ko vadim violončelo, si naštimam metronom in zraven vadim, če me kdo pokliče, aha, hop, postavim, dvignem, halo. Ampak vendarle je to ena zelo, zelo dosti specializirana aplikacija zate kot profesionalnega glasbenika, kaj ne da? No. Kaj pa recimo, kaj lahko, katero aplikacijo lahko priporočiš nam, drugim uporabnikom pametnih telefonov? Recimo Maps. A ja? Ja. Lažeš. Ej, Godr, pust ga, jaz mu pa verjamem. Maps! Ja. Mhm. Ko grem recimo na kakšen nastop in ne vem, kje točno moram pridati, ne, seveda mi sporočijo ljudje naslov, kam moram pridati, ustavim noter in me potem ta vodi, usmerja in moram reči, če vedno do zdaj sem prišel. Lej, Tilen! Lažeš. Pust ga, Godr, jaz mu verjamem, ampak Tilen, problem je v tem, da če bo šlo tako naprej, bomo te celo noč. Nas zanima, a poznaš kakšno aplikacijo, ki je še ne poznamo, ne. Pa jo ti znaš, no, recimo, svetovati. Sem že na samem začetku povedal, da se ne zanimam toliko za mobitele, ampak lahko vam samo povem, kje aplikacije jaz najbolj uporabljam. Aha. Da vam pa svetujem, pa res težko, ne vem. Lažeš. Dej, še enkrat gre. Še enkrat lažeš. Gre. Res laže, veš? Lažeš. Po očeh vidim. Artač, hvala za intervju. Prosim. Ja.